Slovenija, prelepa moja domovina, vsa čudovita si, Podalska ti dolina. Varno si zavetje, tvoja hčera sina, svet spoznanaj, kaj je tvoja veličina. Bistre reke ti tako, kot po žilah kri, iz vrhov gora sonce zlato se rodi. Beli orel v planinah s vetrom se lovi, skalovjo gams predujmo skrite se želi. Vsakič, ko obišče sveža te pomlad, te prekrije s preprogo zelenih livat. Travnik vsak v cvetje se obleče in k življenju zdravni drevi vse brsteče. Morski val v zlatem pesku se soncem ljubi, kjer v toploti tvojega poletja vsa obala greje se. Bela jadra pluvajo v domači tvoj pristan, ki jih ziblje v lahnem vetru modri tvoje jadran. Vse bogatstvo, ki ga daje tvoja zlata polja, to je hrana naša, naj bo dobra volja. Da hvaležno bomo vedno vračali ti vse in s teboj lepo ravnali, varovali te. Slovenija, to ti želim, zdrava nam ostani in bogatstva svoja ti za nas ohrani. Vasice, mesta in ljudi, čuvaj nam vse mirne dni. V naslednji točki nam bo šolski ansambel zaigral in zapel pesem z naslovom Venček zim-zeleni. A se spominjam, kako mi je babica govorila v tistih časih. V njenih očeh sem videla lesket, ki mi pove, kako zelo srečni so bili takrat. Kar vidim jo v objemu dedka, kako sedita na kavču pred televizorjem, ko razglasijo rezultate, kako odpreta steklenico vina in nazdravita, kako z vso družino ponosno obesijo slovensko zastavo na balkonu. Oba z dedkom sta verjela v ideale. Sedaj pa so se časi nekoliko spremenili. Dedka ni več, zato je babica ostala sama. Spremembe so s seboj prinesle ideale kot tudi pomanjkljivosti. Čeprav se nam včasih zdi, da stvarnost prinaša veliko napak in bi si želeli, da bi se marsikaj spremenilo, se zavedam, da moramo za boljše čase prispevati delež prav vsi. Zato zdaj vedno obesim zastavo na najvidnejše mesto, ker verjamem, da bomo Slovenci še kdaj tako enotni, ko smo bili na plebiscitu. Trudili se bomo, da bo naše življenje čim bolj izpolnjeno in s tem majhnim prispevkom bomo pripomogli k boljši državi, saj država smo mi vsi. Oh
te poljubim, voščim ti velik prosječen. Nije dana, ko poljubim te drvečen. Ti naslednji dan, šla boš kdo ve kam, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, v sebi zakopal ta silvestrski poljub. Spet bo vse, kot je prej bilo, neizprosenje življenja tvoj. Upal bom srčno, da bo leto okrog, slavili bomo spet s teboj. Kaj ste v svetu, da je tako razdeljeni, kao če nisi naš, pazi se, kjer boš terpen, zakaj je vaša zmisla, pa kako se pišeš, kao če nam to duše, če bolj te jo takoj povišeš, pa je domov, go home, ali pa še kje kruzga bal, slišeš od ljudi, kad nisem, da so več vredni, kad nikad nisem, da je ta svet njihov, in se bojijo vsega, kaj je tuje, izganjajo ksenofobijo, ljudje hočejo boljši life, zato se selijo, ko izmeri bo in tako zmeri bo, a še veš, kaj so skini, naredi belini, če mora on domov, pokličmo tudi vse Slovence, ki so v Argentini in drugje, da se vrnemo v Triglav, kjer Slovenci živimo. Vidiš, taka logika je mimo, a misliš, da če nekaj daš, da svetu sliko gledu dar se vrne in situacija se obrne. Dragi dijaki, spoštovani sodelavci, pred nami so prazniki. Praznik nosi v sebi tudi besedo prazen. In lahko jo razumemo tudi tako, da nas usmerja k temu, da se izpraznimo vseh teh vsakdanjih skrbi, obveznosti, vsega tega vsakdanjega in te praznične dni, ki so pred nami, napolnimo z vsebino, novo, drugačno vsebino. S tem, kar delamo radi, kar delate radi, z ljudmi, ki jih imate radi. In potem so pred nami ti prazniki, ki sami po sebi prinašajo bogato vsebino. In vam želim, da bi jo odkrivali tudi v teh prostih dneh, ki so pred vami, pred nami. Najprej vsebina Božiča, ki prinaša upanje za vsakega človeka. Upanje in življenje, ki se rojeva tam, ko se morda na prvi pogled zdi, da ga ni več. Življenje, ki prinaša eno bogatstvo vseh svojih razsežnostih, tudi preko tega, kar smo sposobni dojeti s svojim razumom. In tega vam želim, do tega čudenja nad vsem, nad vso lepoto življenja. Potem praznik samostojnosti in enotnosti, ko nam sporoča, da je bil trenutek v zgodovini, ki je spremenil, bi lahko rekli, tok zgodovine, takrat, ko smo stopili skupaj. In takšnih trenutkov je bilo v slovenski zgodovini kar nekaj. In zdi se mi pomembno, da jih poznamo, da iz njih živimo, da so tudi nam inspiracija. Saj to, kar velja za narod, velja tudi za našo šolo končno, za družino, za vse prijateljska kroge, v katerih se gibljamo. In tega, da bi znali stopiti skupaj, biti povezani, nam vsem skupaj želim tudi v novem letu. In potem praznovanje novega leta, ko se odpira eno novo poglavje, spet na novo, vsako leto znova in priložnost za veliko novih stvari. In vam želim, dragi dijaki, da si upate postavljati visoke cilje, visoke ideale. Vam želim ne samo, da boste uspešni v šoli, da boste bogatili svoje znanje, ampak da se boste pustili tudi izklesati v plemenite, lepe osebnosti. In pri tem, ko vas izklesujemo v tem
obdobju odraščanja sodelujemo tudi mi, učitelji, ki smo tukaj zaradi vas. Tudi vam, spoštovani sodelavci, želim, da bi tudi v prihajajočem letu in tudi v teh praznikih odkrili te inspiracije, navdihe za vse to, da bo naše delo še naprej prežeto z enim veseljem, navdušenjem, ki ga bomo lahko prenašali na vse mlade, ki so danes tukaj in tistih, ki jih ni in ki so na naši šoli. Vsem želim res lepe praznične dni, da jih napolnite z res bogatimi vsebinami in da se v prihajajočem letu vrnete polni novih moči, veselja in novega upanja. Srečno vsem!